26. februarja leta 1994 Alenka Dovžan bronasta v alpski kombinaciji ni končala prvega slaloma specialne tekme. Zato pa je v različnih vlogah spremljala velik uspeh svoje prijateljice v reprezentanci Katje Koren, ki je šla na prvo progo kot 33. Prva vloga Dovžanove je bila komentatorska. In poglejte, na štartu naša odlična Mariborčanka in hkrati tudi Slovenka Katja Koren. In vozi. No, sedaj se približuje v mestnem času, kakšen bo. Dobar, super! Daj, Katja! Mislim, da bo to dober rezultat naše Mariborčanke in seveda Slovenke. Poglejte še nekaj vratic. In v cilju je! Poglejte, prvo mesto! Bravo, Katja! Katja! To pa je angažirano komentatorstvo, kaj ne. Kakorkoli že, Korenova je senzacionalno prvo mesto obdržalo do konca prvega slaloma, 500 sekunde pred drugo vršeno Pernilo Wiberg. Na drugi progi je sicer zaostala za dvema tekmovalkama, Vreni Schneider iz Švice in Elfeder iz Avstrije, toda na koncu se je preširno veselila tretjega mesta druge bronaste medalje za Slovenijo. In kaj je počela Alenka Dovžan? Bila je preveč živčna, da bi komentirala drugi nastop, bila pa je prva, ki je Korenovi čestitala in v čas drugega slovenskega brona v Lillehammerju tudi prepustila slovensko zastavo. Nekakšno bronasto štafeto, ki jo je naslednji dan prevzel še Jure Košir.